tednih dela na teh lesenih stopnicah, ki segajo vse do vrha te gore, mi je končno uspelo. Pozdravljeni v novi epizodi z Okecrafta in kot lahko vidite na mojem obrazu, te stopnice so vzele zelo veliko časa. Zdaj, kot vidite, sem dokončal stopnice do gor, zdaj je moja pot malo lažja do sem gor, kjer bom gradil svojo bazo in imam še osla, skrinjo, s katerim bom lažje material do gor prenašal. Zdaj, nek dan je bilo fajn to začeti bazo graditi, a danes ni ta dan. Danes sem se odločil, da bom uredil tale krater, kjer se mi ne bo zloadal, kjer imamo portal. Zdaj, najbolje, da grem kar na delo in se vrnem z te svoje velike gore. To sem dejansko delal kar par tednov. Ne, delej. A bo... Evo. Zdaj pa to noto spravim, da ne bom zgubil. Je pa najbolje, da se kar odpravim. Au. Zdaj, veliko je tudi snega na teh stopnicah, to bom rabo nekako urediti, da ne bo več. Čeprav niso čisto dokončane, tule še ob strani bi rabo še neko ograjo narediti, pa to. Sam to ne bom še danes delal. Važno, da sem jih dokončal, da imam zdaj vse malo lažji prehod do gor. Kam si šel? Zakaj mi otežuješ delo? Mogoče kakšen Enderman. To je kar potrebujemo danes. To bo zdaj, ko so mi prl ukradli za prediranje strehe, ki so potem niti niso predrli. No, zdaj najbolje, da se vrnemo kar do svoje baze in da jim po svoje materiale, zato da bom potem lahko tale v srednji otok malo polepšal. Moram narediti neko tako družabno okolje, ki sploh ni najboljše kraj za druženje. Pa tole sem še pred epizodo, sem tole še urejal, sva s Tilnuxom skupaj uredila, da zdaj lahko konja sem noter parkiram. Zdaj, kakor vem, bi to moralo brez te plovične kocke delovati, sam jaz očitno ne znam. Vidite, in tako ga dam noter in potem baje ne more ven, brez moje pomoči. Sicer ne vem, to je dal Tilnux, potem še to volno tu, ne vem zakaj. In kakšen dekorativni zločin se je tu zgodil, pred tega ni bilo. V bistvu kar dolgo nisem bil na serverju tako aktivno v smislu, da bi snemal. Zadnja epizoda je bila par mesecev nazaj posneta. V tem času so šli še, mislim, da drugi člani sami od sebe v Nether po palice in z nekega razloga so vse palice prenesli meni in potem so vse palice tu pri meni. Ne vem, očitno sem najbolj neutralen tu. Čeprav sem zelo prepričan bil, da je bilo več palic, sem po mojem se jih zgubil. In pa Tilnux z nekega razloga ima celo skrinjo tu pri meni in tudi ne vem zakaj. Ono TNT-ja. Do konca te epizode je ta TNT še not, jaz presežem, da ga bom nesel na svojo bazo pa bom delal tisto goro. Bomo vsaj manj delal, kakor da jo na roke koplam. No, zdaj, kaj bom potreboval pri svojem delu? Dobro bi bilo kaj mosa vzeti, samo da ugotovim, kje ga imam. Mos, rabim eno kocko rabim. A pa en kup bone meala, to ne oteža. Najbolje, da kar pretvorim v bone meal in imamo par stekov bone meala. Mogoče, a saplingov jaz nimam. Zdaj vem, malo bom zdekoriral, bolj taka naravna, zaraščena bo izgledala. Mogoče cobblestone, ki prije prav, kakšen stek. Pa tak nek mostiček sem si zamislil, rabim pa hrastove hlode zanj. Pa mogoče še kje smreke porabim, bom videl. In pa kar bom še potreboval, crafting table bom še vzel za vsak slučaj, bom kar mnogo naredil. Malo andesita povzamem, pa gramoza, pa še malo tlakovca. Pa tega kamna. Neko sapling potrebujem, ne vem, ker bi dal kar hrastovega. Ne, to po manj zem kar dost. Saj nisem tako daleč stran. Zakaj sem si crafting table naredil, ker je že tam. No, gledam, tu bom to kar posekal, mi ni všeč. No, tu tak most naredil sem, zdaj ko vidim, niti ni kaj preveč za most dela tu. Tule bi lahko še malo terena dodal. Pa presežem, da bi bil ta otok čas večji. No, v glavnem, začel bom takole. Malo bone meala vzamem in samo razširim vso to stvarco. Vse portal mislim, da se ne bo ugasnil, ne. Najbolj sem cel otok zapolnil z bone mealom, potem bom pa naprej razmišljal, kaj bom delal. Brez kaj imam plan, kako bom to naredil, dejansko imam neko vizijo. Zdaj, ko v realnosti, ki sem tu, je malo drugačna postala. Grede, vem, da se v črkini bazi neka plesna razvija, me zanima, kako je zdaj s tem. Au. No, drevo je zraslo samo od sebe. A ne tako, da bi mogel ta kamen se nekaj zarastati. Ne vem, zakaj se noče. Pripričam, da se bi to mogel. A se ga to samo skrafta. Se pa pripričam, da se bi mogel to samo od sebe uničevati. No, smo že kar veliko otoka prekrili. No, otok za zelenel pa tudi spet ne rabi biti. Meni se gre da rata to trava. To bom umaknil začasno. Oziroma kar zastalno najbolje. Ne bo nihče pogrešil, če ne bi pa že vzel. Pomodno vseeno zanimiv video, čeprav
Nekaj preveč za gledati, ni nobene akcije. Največja akcija pri tem videu je tole. Ali se bo razraslo do konca, ali bom rabil lepo en ball mill uporabljati. No, zdaj, ker se tega dela tiče, ne vem, koliko hočem imeti. Ne veste kaj, to bom uporabil, to goro bom uporabil. Zdaj rabim pa mos. Mos rabim. Zdaj to kocko mahu. Ja bom tole malo zrudaril. Tak. Evo, ni lepo. Že tu bi bilo fajno dati kakšno kocko mahu. Jaz bi pol bakle nareje, sem postavil, bilo po mojem lepše, kot če so te bakle. Mislim, lanterne, tako bom rekel, lanterne je beseda. No, imel sem idejo, da bi tako nek most naredil do tja iz enega konca, iz tu do sem, pa ja, to nekako ne bo šlo. Malo moram te traje vsega tega pokositi. Je preveč. Zdaj do portala bi bilo še pametno kakšno tako potko narediti. Ne vem, če bi tako zrešeno imel. Da portal bom tu skopal, potem kanček zavil in tu nekako potko do portala naredil. Zdaj, iz česa bi to delal, po manj tlakovec, po mojem najboljša stvar. Podobno kot tisto stvar pod mojo bazo. Mogoče bi bilo fajn iz slebo to delati. Ja, slebi bi dobra ideja. Zdaj, jaz bi tu dodal še takole malo. Tu. Zelo rad bi imel malo mosta stale kamen, evo. Evo, lahko tudi sleve delam z njega. Tako. Zdaj, lahko naredim še na tej strani bolj tako, da zgleda kakor da je bila pot, pa da jo Nether malo prekinila. Evo, tako. Premozdam še malo sem. Takole. Tu. To je bila slaba ideja. Zdaj, verjetno moram iti domov po malo več kamnov različnih, ki mi jih je zmanjkalo. Tako tu pa celo preživim svojo turnejo do tja. Kako sem jaz to delal? Ja, tu sem tudi del noter. Moče ga dan še tu malo noter. Ne bo škodilo po mojem. Najbolj, da ta del sklopljam ven. Pa si dan kar tele noter. Jih naštimam svojo paleto. Ta fa še nisem dal nikamor. Morda ga kam stran vzamem na kakšnem koncu. Je zanimivo, kako ljudem rečem, če se lahko odmaknejo od te središča, potem pa mi vsi tretle skačejo. Edino tole mi ni všeč pri mosu, ki ta zgornja plast nastaja. To je malo preveč. Tole. Tu dam tole. Kaj dan sem tuf? Evo tako. Ta trzdica se tle malo prehitro konča. Tole, mogoče takole dol. No, je treba ta del podaljšati. Ta pa ugotavlja, kako bom prišel ven ali kaj. Kaj ta dela? Kaj to gori? Ta si po manjki prižgal spodaj. Kaj ta človek izvaja spodaj? Sem prišel pa padel na to luknjo. Ja. Zdaj, kakor tako imam to narejen, zdaj tole bi tale teren rad podaljšal, pa nimam kaj dovolj kock zemlje za kaj takega. Moram nje domov. Sploh imam jaz zemljo? Ne, nimam zemlje, ne, to je slabo. Zdaj lahko tale kamen uporabim, pa ga z bone mealom. To je varianta. Dva endermana. Veste kaj, ubil ju bom. In še svoj prl bom dobil nazaj. Au. Znak ne moti me, pomembno delo imam. Pomembno delo, kam se teleportiraš? Presežem, pogledati bom v oči. Halo, hočem te gledati v oči. Ko ga pa hočeš videti v oči, da bi pogledal, kakšno barvo oči ima? Ne, takrat seš pa teleportiral, ne? Kje imam lok? Jaz bi lok pa puščico uporabil, ko sem ciljam. Ali se ni mogel niti v čovn ujeti? Ne veš, ko pa hočem. Vidite to. Ko pa hočem, da ga bi ujel, ne, takrat mi ga bo vzamejo. Resno še vi. Nimate boljšega dela. Meni sem kapetan zanima. Resno tega bo ta ubil. Jaz hočem sem kapetana. Ta del bi red malo razširil, verjetno bo samo navaden kamen postavil. Tole. Ne. Sovražim tole, sovražim.
A prav more ta stvar razgor. Jo, kaj mi je ta naredil? Zdaj, mislim, da nimam več normalnega kamna. Tako bom mogel s tem takole narediti. Tako, kakšno čudno številko. O, čerka ima 100 smrti. Kako se te lanterne naredi? A ne, a je mogoče, da moraš v tole spremeniti? Da zdaj lahko to delam. Evo. Koliko jih pa vzamem? Kakšno 20. Evo. Ja, tam ne ravno še dopolniti. Kje imam bone meal? Evo. Tako, še tu zafilim z bone mealom. Kaj ima ta en skrivno sekto tle spodaj? A sem dobro uredil, ko sem bil zaprt? Ti si bil tleno zaprt, zakaj si bil zaprt? Ja, ti si me zaprl. Ti si te zaprl, ti si not padel. Ti si stekel, boš pa sam not lebnil. Veš, koliko je čerka tam umiral, ko je bilo tisto? Čakaj, tako tako znaj vohun. Zakaj imaš ti celo to jamo? Kaj imaš to neko sekto, da imaš v čerke glavo? Ja, ker čestim jo, veš. Aha. A to imaš pa kos, kakor neandertalc, da ga klofneš? Ja. Ne, to je hrbtenica. A od njega? Ja. Kle pa zdajle glavo sušima, veš. A to imaš zdaj skrivno bazo tla? Ja, tukaj sem mu pa prvezen ga, preden sem ga upalal. Čerko? Ja. A si že kjer zmišljal v skrivnem izhodu iz tu ven? A ja, sem res. Delaš skriven izhod. Za teb ga delam, Ajde, kopli. namest tebe. Ajde, kopli. Kakšen še 7. Jaz sem si, ja. Čerka ima že 1, nič Ja, 1. Vse se spomnim, da smo določili kazen za prvega, ki dobi 100. Da mogo vse portale linkat, kjergakoli se kdorkoli zmisle. Da prav kle imam jaz zdaj skriven vhod. Ja. Meni je zanimivo, kako sem rekel ljudem, če me lahko ne motijo cel čas, kad to gradim in pa v bistvu vse drugo, sam to ne. Jaz si lih to. Na, glej, kle sem tole dodal. Potkico. Ja, drugače sem hotel most le postaviti, sam ni prostora. Nekako. Se ne izide. Aha, jest. Ja, a veš on tak, ker so te mejhni mosti, ki so tako malo gor, pa malo dol. Tisti, ki imajo Japonci čez vrtičke, neki ta... Sam sem gotovo, da je ta otok predaleč, pa da ni tako visoko, kot sem mislil, da je. Lahko ga zgradiš, če češ. Bom. Pa ker se spomnil čez noč spat, ravno dele, ko svetljujem. A ne, prih pankol. Ja. Oddaj so davniči, ki je not v jezeru. Do? Mislim, dravnari. Pankol nisem videl. Dravne. Danes sem prvič ga videl v bistvu. Dej, lahko bi tu kakšno drevo postavil. Pa, ja, tule. Onga psa ni več mojega. Ni več tvojega psa. Kdo ga je pa ubal? Čakaj, grem jaz iz čovnam kaj pogledat. Čakaj, nate, pridem iskat. Da, prisedi. Jaz sploh zgleda, kakor da ga ni. To rab še en pospraviti enkrat. Ja. Ej! Halo? Ej! Halo, Ej! jaz poskušam se izkrcati. Kaj se ti kar sam peleš? Jaz se izkrcavam. Dej sem me se zapel. Odkdaj so ladje to hitre? Ne vem, Glej to. koliko hitro se ti obrneš. Samo res, to je hukart. Ajde, dej pa tmen pejte. Ja, ti bi lahko kakšno dirko na onem ledu organiziral tam gor. Ja, sej bom. Samo res ful so hitre. Ja, odkdaj je to? Dej pejte naravnost, A ja, pa sta delfini. stili, koliko je. Ajde, da jaz vozim. Jaz sem šofer. Ja, rad bi ven skočil, ne? Ja, zdaj pa ti driftaj. Tam so delfini, tam je hitrej zaradi tega. Marija, ful hitrejš gre. Ful Ja. hiter sem bil Zdaj so tam. to spremenili. Ne vem, sam pol bi ti pisal gor pač. Ja, Ja, pač, da je tista, veš, kaj ti delfinčka kaže. ja. No, zdaj sem tu drevo postavil še enkrat. Zelo lahko bi tako nekako drevo naredil, da bi bilo potem tu senca. Da nimam ravno izkušnje s tem, da bi dodal na drevo takole stvari. Ko probam, sem fajn bilo, da do gor prijem. Zdaj fajn bi bilo tudi kakšne liste imeti, to pa nimam. Moram škarje vzeti, da dobim liste. Kaj so pa tle izvajali? To rabijo pospraviti. Te skakalnice njihove. Zdaj pa sem tole postrežem, pa bomo dovolj liste, da ti se stvar dokončam. Pa nimam ravno največjih izkušenj z delanjem drevesem, pa vsaj malo bi probal narediti. Bi bilo malo lepše, da tam malo sence. Zdaj, a bo to v redu? Mogoče še tu. Ni najbolje, ampak se izboljšuje. Prav da je to prvič delam takole. Kaj pa malo tam.
Kdo pa ga šel spat? Pameten človek sicer. Ja, pa kdaj sem postavil to? Kar sem noter dal. Upam, da bo v redu takole, mogoče malo čudno zgleda. Še takole prostore za sedeti. Zaenkrat smo bolj štirje, kakor ne gor na steru, tako da takole, z vsakega od članov, ki smo na steru aktivni po en stol. Jak bi dal glave gor v bistvu. V bistvu bi lahko dal crafting table kar takole tudi to ne bi bilo slabo. Evo, to je naš satanistični krog, kamor se lahko posedemo v prihodnih sestankih našega serverja. Ker me spomni, lahko bi to svečo v bistvu semle not premaknil bolj na sredino. Takole. Evo, kaj te izvaja spet? Očitno nek križ. Po mojem pa je to od tega otoka, ali kaj sploh še dodam? Če imam kaj bolj mila, da ta del popravim. Evo, še takole malo naključnih kamnov posod po otoku. Mogoče tudi tule ne bi bilo slabo. Tole. To drugo bi bilo lahko lepše samo. Ja, se še učim to. Čeprav so pa dobro, ko so te partikali tu dol. Ko so, seveda. No. Tu imamo primer osamljenega lista, ki pada. Čerka je še gor. Kva? Ja, če čerka še gor na serverju. Sama sva. A gre pogledat, koliko je čerki že plesen zarasla. Zdaj, če mu že malo plesni načete, nima dobrega zračenja not. Ja, se strinjam. Ma veliko vlage v jami. Lih prav so umrla. Ja, da so lih malo ločena. Jaz sem tle čist po otoku. Kako je lahko kar dan ratala, ko so umrla? Kaj sem šel jaz spat. Sicer ne vem, če ste vedeli, ampak čerk iz nekega razloga zelo raste plesen v njegovi hiši. Nima dobrega zračenja noter. Kot lahko vidite, te knjige mu že malo plesnijo. Pa tudi tule ima že malo plesni, ni dobro to. Ima slabo zračenje, se je še malo razširila ta plesen, slabo. Te knjige mu bojo vse zgnile. Sploh zanima, če mu to sploh deluje. Vidite, sem 13 levelov, niti 30 ni, mu že plesnijo vse knjige. Ja, da se mu to poslabšal, se malo bojim za čerko. Bog je čerka. Načeloma je pa to za ta video, upam, da ste uživali. Postavili. Ni ravno kaj preveč produktivno, ampak ja, malo smo polepšali ta otok, da je malo bolj zadruženje, pa to ga lahko izkoristimo. Da mi pa zgleda malo lepše zakoriran. Da mi je bilo še fajno tale karambol tu pospraviti, ki ga je povzročil od Tilnuxa pa s tačko. Ja. No, med epizoda, mislim, kot sem že povedal, so plice zgrajo do gor, kar lepo kaže, da naša baza napreduje. Da bomo v bližnji prihodnosti že jo zgradili kakšno steno dejansko od nje. Tako da, ja, to je to. In se vidimo naslednjič v bližnji prihodnosti. Se vidimo.